Dobrodošli v mojem kanalu. Kot ste videli na tej sliki pred tem videom, ste videli, da sem dosegel novi rekord 14,33 sekunde. Ko sem sestavljal kocko, mi je veliko pomagala sreča, saj sem namesto 7 algoritmov uporabil le 5. Torej začnimo. Ne vem, kako sem jo razmešal takrat, saj imam algoritem razmešanja, ampak se ne spomnim več, kako sem jo sestavil. Torej vam bom pokazal na drugem primeru. Torej, prvo sem naredil kros in bil je zelo lahki kros, zato sem ga zelo hitro rešil. In tako na to sem naredil celoten F2L, brez da bi se kaj rešilo. In bili so tudi zelo lahki pari za sestaviti. Torej sestavil sem jih zelo hitro. Pod 7 sekund nekaj. In na to, to bom zdaj sestavil tako, kot sem takrat dobil. Tukaj še, takole sem naredil pravilni primer, tako, katerega sem takrat dobil. Torej tako je, naredil sem kros, torej križ in prvi dve vrstici, celotni, in na to sem dobil kar tale primer. Pri OLL Tuluk bi moral dobiti, brez da bi že križ bil sestavljen, ampak tukaj že bil. In pogledajte, kaj se je zgodilo. Naredil sem algoritem in pogledal eno sekundo in hitro zavrtel v 2. Samo to, to je bilo 14,33 sekunde. Torej, kros, prvi dve vrstici, en algoritem za OLL in samo U2. Naredil celotno kocko 14,33, novi rekord. Osebni. Zdaj pa vam pokazal še nekaj primerov sestavljena z metodo CFOP. Torej, razmešana kocka, pogledate po kocki in spogledate, kje boste naredili kros. Jaz ga večino krat naredim na beli, torej križ. Pogledam, kje bi bilo najboljše začeti in naredimo 3, 4 zdaj. Naredimo to, stavimo modro, pogledamo, kam gre rdeča tja, in še zeleno zraven in naredimo takole. Torej, vedno morate preci narediti v glavi, kako boste naredili kros. Torej, naslednji, F2L, morate poznati algoritme. Naredite. Čim bolj morate biti skoncentrirani, da lahko čim hitreje naredite F2L, ker je zelo pomembno. In naredili smo drugo vrstico še. In pol imamo OLL Tuluk, ali pa če znate z enim 57 algoritmov, jaz ne znam, naredim F, R, U črtica, U, Č, U črtica, F črtica, in pol še drugo, to da sem dobil, takole, naredim celoten OLL, in še jaz znam z enim algoritmom narediti zadnji korak, in samo morate znati algoritme, torej to je bil primer. Prej sem vam pokazal sestavljene Rubikove kocke z CFOP metodo na počasneje, zdaj pa vam hitreje. 3, 4, 5.